Tako le, jaz sem s petkami odštorkljala v središče Ljubljane in ne boste verjeli, odkrila sem vrtiček, ja, v samem središču Ljubljane in to na gimnaziji, Šubičevi gimnaziji. In z mano je zopet Barbara iz Semenarne Ljubljana, zdravo. Lepo pozdravljeni. Povejte mi, a je to le kar ena taka praksa, da imajo šole takole takele vrtičke, kje veste? Praksa ni, ampak se pričenja v širšem pomenu. In takole danes bomo preverili, kaj vse učenci v bistvu lahko počnejo in kaj sedijo in tukaj tudi pokazali za gledalce, kaj pa še skupaj, kaj uspeva skupaj v bistvu, a ne? Kaj bo še povedali? Kaj so že naredili, kaj bomo danes naredili, pa nekaj poučnega se bomo naučili. Še preden pa vse to preverimo in se nekaj poučnega naučimo, pa me je zanimalo, kako je do tako simpatičnega vrtička, ki se imenuje Mala terasa, sploh prišlo. V moji družbi je profesorica biologije Darja Silan iz Plečnikove gimnazije Ljubljana. Dobar dan. Kam ste me to pripeljali? Tako čudovito je. Ja, to je pa naša razgledna terasa. Mislim, da je kar najlepša v Ljubljani, na vrhu gimnazije smo jo 2 leti nazaj obnovili in uredili v en tak mini park in prostor za prireditve, za druženja. Tudi kakšno uro imamo tukaj gor, tako da je. Tako malo za sprostitev pa za malo popestritev v bistvu tako. Učencem. In res ni več tako pusto. Spomladi se začnejo prva dela, poleti in jeseni pa na strehi gimnazije nastane prava cvetoča mala terasa. A držati se je bilo potrebno. Tule imamo načrt ureditve našega šolskega vrta, zato ker želimo, da bi bil naš vrt lep tudi po estetski plati, da bi potem lahko skrbeli za kolobarjenje, da imamo torej nek plan, kamor so se posadile rastline po principu permakulture in pa dobrih in slabih sosedov. Načrt smo ustvarili skupaj s krajinskimi arhitekti Pazi Park, torej Luka Vidic in pa Sara Čok, ter pa sodelavci strokovnjaki iz Semenarne, s katerimi smo skupaj izbrali rastline, vrtnine, nekaj imamo zelenjave, nekaj je okrasnih rastlin, tako da je vse leto pestro in da lahko še v času pouka dijaki tudi poberejo plodove. Da si lahko pridelamo svojo zelenjavo. Predstavljajte si sveže paradižnike, solato, redkice ali paprike, ki rastejo le nekaj korakov stran od vrat vaše kuhinje ali pa v našem primeru učilnice od biologije. No, pa se vrnimo nazaj na malo teraso, ker se je že vse začelo. Končno bomo lahko začeli nekaj delati, ne? Končno. Danes je, kako bi rekla, zadnji dan za delo na vrtu pred velikim tednom. Tako da dijaki mi bojo pomagali. In najbolje, da kar začnemo in sicer osvežili in pognojili smo. Jablano v loncu, razrahljali bomo povrhni sloj, dodali organsko gnojilo in malo zemlje za osvežitev, da bo potem namakalni sistem normalno lahko deloval. Vmes so posajene, vidimo tulipani, ko kume čakajo, da zacvetijo. Tole je ekovalentin gnojilo? Ekovalentin gnojilo, dolgo delujoče, tako da ima jablana za celo sezono dovolj. Dodali bomo pa vrtno zemljo, ki ima več organskega materijala in tudi dodano je gnojilo. Za vzgojo v posodah se predvsem dobro obnesejo vrste in sorte vrtnin z nizko grmičasto rastjo, majhnimi glavicami in drobnimi plodovi. To so na primer češnjevi paradižniki, sladki feferoni, korenček z majhnimi koreni, kumare in bučke grmičaste rasti, ki ne rabijo opore. Od ostale zelenjave lahko sadimo tudi fižol, grah, čebulo, česen, papriko, redkvice, rukolo, radič in še mnoge druge. Seveda ne smemo pozabiti na zelišča, med katerimi so za posode najbolj priljubljeni peteršilj, bazilika, timijan, rožmarin in origano. Pa tudi cvetlice lepo popestrijo izgled v zaboj posejeno zelenjavo. Nekatere med njimi pa tudi varujejo pred škodljivci. Ena taka pozabljena vrtnina, ki odžene tudi divjad in voluharja, je... Bob bo zrastel do 70-80 cm in bo kot prva vrtnina bomo obirali stroke konec maja. Prijetne dišave pa nam da. V Ljubljano bomo pripeljali malo sivke. Sivka odganja komarje oziroma žuželke in privablja opraševalce. Cveti čez celo poletje, zelo bogato in je tudi uporabno.
A je kaj posebenega, glede na to, da smo zdaj tukaj v Ljubljani, pa je klima drugačna, je moramo kaj zaščititi zdaj? Sivko zdaj ne bo treba več zaščititi, prenese tudi do -4 stopinje Celzija, tako da, če bi bilo pa več, je pa potrebno zaščititi tkanino. Zelenjavo najpogosteje sejemo in sadimo v lonce in korita, zelišče manjše grmičaste rasti bodo zadostovali manjši lončki, korenasta zelenjava bo zahtevala bolj globoke posode, precej velike posode pa so primerne tudi za zelenjavo višje rasti, naprimer paradižnike. Posoda mora imeti na dnu odprtine za odtok vode, sicer lahko pride do gnitja korenin. Še posebej je na zastajanje vode občutljiva korenasta zelenjava, ki jo moramo saditi tudi v primerno rahlo prst. Tudi pri balkonskih zasaditvah lahko upoštevamo mešane sete vrtnin, zelišč in cvetlic, kjer rastline druga drugi pomagajo pri rasti in se varujejo pred škodljivci in boleznimi. No, zdaj so pa pri tej nizki gradici, pa mi povejte, kaj se bo tukaj dogajalo? Najprej bomo ščistili, porezali bomo trajno zelišče, da bo lepo odganjalo. V en vogal bomo posadili dalje oziroma regine, rečemo slovensko, po domače. Dodal zemljo in kot dobri sosed na vrtu posadil česen zraven jagod. Po sejanju površino zemlje zalivamo oziroma pršimo s pršilko toliko časa, da se voda pojavi v podstavku. Po sejanju površino zemlje zalivamo oziroma pršimo s pršilko toliko časa, da se voda pojavi v podstavku. Potrebo po zalivanju preverjamo vsak dan, saj je odvisna od vremenskih razmer, predvsem od vetra in sonca. Čim manjša je posoda, tam pogosteje je potrebno zalivati. Za dognojevanje zelenjave v posodah uporabljamo tekoče gnojilo za zelenjavo. Poskrbeti pa moramo tudi za plevel in rastline redno pleti. Poglejmo pa, kaj lahko posadite in si s tem pomagate kar s petkami. Takole moji družbi je Marcel in Marcel, povej mi, kaj boš ti počel? Sadili bomo čebulo in sicer si bomo pomagali z klinčkom. Vzamemo se pravi eno čebulco in nekako za približno 2 dolžine odmerimo, se pravi to je nekako tukaj in se pravi do te mere nekako to zalinemo v zemljo, naredimo malo prostora in zraven položimo čebulco. Ok. To vzamemo ven in čebulco nekako zagrneš. Zagrnem, posujemo, nekako dober sosed te čebule je pa korenček, ki ga lahko posadimo zraven. Fino. Je res fino, pa sem se imela tudi jaz na gimnaziji Jožeta Plečnika Ljubljana. Resnično sem vesela, da takale mala terasa oziroma strešni vrtiček združuje tako dijake, učitelje, Semenarno Ljubljana in tudi druge partnerje, ki sodelujejo pri projektu. Za konec pa še pozdrav. Živjo!